Ja, včasih se premalo zavedamo, da nam lahko ena odločitev spremeni življenje za vedno. Res je. Andrej Pegan je pri 22 letih doživel prometno nesrečo, v kateri je izgubil prijatelja, sam pa utrpel hudo možgansko poškodbo. Posledice so ostale slabši spomin, težave s koncentracijo, pa tudi hojo. Ampak kljub temu je našel moč, da svojo izkušnjo pretvori v opozorilo drugim. Danes je glas, ki sporoča: za volan nikoli z alkoholom. Andrej, dobrodošli. Pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Pred skoraj 30 leti ste doživeli hudo prometno nesrečo. Kaj se je zgodilo? Jaz namreč spomnim se absolutno nič, samo po besedah drugih prijateljev, znancev, staršev, kar so jim povedali, to se spomnim. V bistvu jaz dolgoročnega spomina nimam, kratkoročen, jaz sem to samo za uro, dve ali dan, pa že gre spet normalno. Pač proizvodnja rojstnega dneva in zgodilo se je. Jaz sem trpel hude poškodbe glave, umrl mi je najboljši prijatelj in zdaj s tem moram živeti in trpeti. In v nesreči praktično niste zmogli govoriti. Po 10 letih ste nekako šele prvič javno tudi govorili o tem, kaj se je zgodilo in o vseh posledicah tega. Kje ste v bistvu pravzaprav našli moč in uteho? Kaj vam je dalo moč za to, da živite naprej? Najboljša prijateljica po moji nesreči, si lahko mislite, kdo je bil. Ni bila fizična oseba, je bila psihična, to je bila Hoja. Hoja je bila najboljša prijateljica. Z njo sem se hodil, sem se lahko skregel, vse. In takrat sem tudi s Hojo uspel, da sem prišel tega nivoja, kakor sem prišel. Kdo vas je takrat pomagal postaviti se na noge, seveda? Kdo so bili tisti ljudje okrog vas, kajti starša nista mogla preboleti te prometne nesreče? Najbolj mi je pomagala mama, ki je bolj kasneje tudi možganska kap, mi je zelo veliko pomagala. Če ne bilo nje, meni danes ne bilo tako, kakor sem. Drugo je posebej v Soči, mi je zelo veliko pomagala. Najbolj se pa zahvaljujem moji fizioterapevtki Maji, ker me je spravila noge, ker sem mislil, kako več hodil. In to, da hodite, ste rekli, je bila vaša terapija, skupaj z Primožem Gorzo sta prehodila tudi Slovenijo. Večkrat ali enkrat? Enkrat. Enkrat je 103 kilometre. Še nekaj vam je pomagalo? Pisanje? Pisanje. Po pohodu sem tudi eno knjigo napisal, tanko knjigo. Po nekaj časa pa še drugo knjigo napisal, to je Misli, ki jokajo. Ki zmeri, kadar se kje lotim, sem nervozen, kakor po taki poškodi se lahko. Ko sem pa naredil, sem pa zelo vesel, pa rad govorim o tem. In danes ste tudi ambasador pri zavodu Varna pot, hodite, predavate mladim, otrokom in tako naprej. Kaj je vaše glavno sporočilo otrokom? Greš za volan, sedeš umirjeno, trezno, da nisi predrzen na cesti. Ker alkohol ubije se na cesti, to je, jaz lahko rečem, da bi predkolo poživel, pa razmišljal, ne bi bilo prišlo do tega, kar je prišlo. Pa se kdaj spomnite življenja pred nesrečo? Rekli ste, da imate težave s spominom, pa vendarle. Ne, življenja pred nesrečo, če me kaj še spomnim, lahko se spomnim uro, dve, lahko čez dan, lahko pa čez kaže 4 dni se spomnim. Sam to bežno, pride v glavo, pa gre. Kaj pa so najpogostejša vprašanja otrok, ki vam jih zastavijo? Kaj jih zanima? Veste, kaj jih najbolj zanima po šoli? Kako sem lahko upravil s tako poškodbo obhodu v Slovenijo? To jih najbolj zanima. Sem rekel, veste, vsem povem, kjer je volja, to je pot. Vse pa je stran, vse trpim, sem po drug sem pa, kar naredim bez veseljem in skozi trpljenje. Zdaj, seveda govorite vedno trezni za volan, to je najbolj pomembno in to sporočilo predajate mladim in seveda tudi odraslim. Ste po nesreči tudi še kdaj posegli po kozarcu vina ali pa več? Sam. Pa sem pa rekel, ali življenje ali pa konc. In sem rekel, pa sem še epilepsijo dobil,
No, se napada že ni bilo 20 let. Sem rekel, od takrat naprej, konc. Če spijem deci vina pred spanjem, sem veste, kako je. Sem tako, da ga pijem cel dan. Zdaj, pred nami je veseli december, marsikdo bo tudi nazdravil. Kaj bi bilo vaše glavno sporočilo vsej Sloveniji pred temi prazniki? Ne grejo za volan, pa tudi če ne grejo za volan, ne grejo z glavo na zabavo. Pa s trezno glavo, ne samo z glavo na zabavo. Ne grejo trezni, bilo kako hoja, volan, ne umirjeni bojo, pa če grejo za volan, ne si prevoz druge dobijo, ali pa kakšnega imajo sabo, ki jih bo vozil. Ne se zgledujejo po marsikakšnemu, ki je doživel tako preprojitev srečo, ki sem jaz, ali pa še mnogi drugi, ko se jim življenje obrne. Ne gre res glavo na zabavo. Hvala lepa. Hvala lepa za to, da ste z nami delili to osebno izkušnjo in želimo vam seveda vse dobro in da še naprej kot ambasador seveda širite pomembno sporočilo, torej za volan vedno trezni. Z veseljem. Hvala. Pa lahko še pozdravim nekdo. Izvolite, seveda. Pozdravim vse v Zavodu Varna pot in mojo fizioterapevtsko Majo Povše. Lepo. Tako pozdravljamo tudi mi. Seveda mahamo. Ja, in Vse uspešno dobro. še naprej. Najlepša hvala. Pa še veliko prehojnih poti. A tega na prehojnih ne bo več. Ne bo več? Pa tudi kakšno misel potem še napišite. To To Knjigo bo, pa je, a ne? To bo.